Danes praznuje naš muzej rojstni dan in veseli smo, da lahko ta praznik praznujemo skupaj. V dosedanjih 64 letih je Dolenjski muzej več kot upravičil svoj obstoj, saj svojim delovanjem povezuje vso osrednjo Dolenjsko z novomeško metropolo. V preteklih letih se iz matične stavbe iz križatije razširil še tri objekte, ki sta se jim pridružili še Jakčev dom ter Kočevski rog z osrednjim nacionalnim spomenikom iz druge svetovne vojne. Muzej danes zaposluje 23 delavcev, ki so skupaj s predhodniki in s predanimi prostovoljci svojim prizadevnim delom odločilno posegli na področje varovanja in promoviranja kulturne dediščine tako doma kot tudi v tujini. Uspešnost dodatno dokazujejo prejeta občinska priznanja, kar 4 najvišje nagrade v muzarstvu, torej Varnozorjeve nagrade, ter 3 strokovne nagrade stanovskih društev, ki so jih prejeli delavci Dolenjskega muzeja v preteklih letih. Pozdravljam tudi jaz na današnji nedeljski dan in nekaj besed o razstavi vam bom povedala, oziroma sploh o tej zbirki. Veseli me, da letos na tradicionalni razstavi iz depojev Dolenjskega muzeja predstavljamo gradivo, ki smo ga na novo pridobili in tako obogatili našo zbirko in tudi naš spomin na preteklost. Lani nam je gospod Ivan Jakič, ki je zbiratelj razglednic slovenskih gradov in tudi avtor knjige Vsi slovenski gradovi, ponudil v odkup zbirko razglednic dolenjskih gradov. Obsega 900 razglednic pretežno od konca 19. stoletja do začetka druge svetovne vojne. Gospod Ivan Jakič ni le zbiratelj razglednic, pač pa tudi velik ljubitelj gradov, ki jih je od leta 1978 dalje tudi redno obiskoval in fotografiral, ter tako zabeležil spreminjanje stanja gradov na terenu, včasih na slabše, včasih pa tudi na boljše. Svoje fotografske posnetke je muzeju poklonil, za kar se mu lepo zahvaljujemo. Dolenjski muzej s pomočjo financerjev in sponzorjev postopno odkupuje zbirko razglednic. V trenutnih razmerah zahteva pridobitev tega gradiva za naš muzej veliko prizadevnosti, zato se zahvaljujemo gospodu Ivanu Jakiču za razumevanje in vsem, ki nam pomagajo pri nakupu te zbirke. Vsem skupaj lep nedeljski pozdrav. Najbrž ne bi mojim predgovornikom imel kaj dodati, toda kljub vsemu moram vsaj nekaj izreči iskreno zahvalo in pa izreči čestitke za njihov dan, se pravi danes 1. junij, in pa čestitke za vse pridobljene priznanja, ki so jih dobili v domačem in mednarodnem merilu. Mislim, da je naš Dolenjski muzej dejansko ena velika kulturna hiša, da se vedno znova in znova srečujemo, skoraj da včasih presenečeni, da gojimo kulturno dediščino in ravno ta temelj, ki izhaja iz te hiše, je tudi kaži pot za naš bodoči razvoj. Jaz bi izrekel iskrene čestitke in zahvalo in razumljivo razstavo si bomo sami ogledali. Moram reči, da tisto, kar sem vzedel iz katalogov in po hitrem ogledu, da je izjemna, za kar gre tudi zahvala gospe Majdi, ki skrbi za to. S tem bi razglasil današnjo razstavo za odprto, vam pa želim prijeten ogled in lepo nedeljo še naprej. Hvala. Thank you.